vas vse lepo pozdravljam v prostorih eksperimentov, da ste lepo prišli na to predavanje. Danes nam bo dr. Valentina tudi nekaj povedala o stvarih, ki se nam mogoče tudi sanja ne, da so mora. Ali pa se nam mora, pa upam, da ne je preveč grozno, ker so čisto majhne stvari, ne mikro more. Lepo prosim. Ja, kaj lahko še ljudi. Bom še ljudi tako je vlastno. Ja? No, jaz prihajam z Nacionalnega inštituta za biologijo morske biološke postaje v Piranu. Danes je 8. juni, končuje se dan oceanov, pred kratkim je, so Združeni narodi proglasili ta dan kot dan, ki ga bodo v bodoče redno praznovali. Na morski biološki postaji že nekaj let organiziramo na ta dan, dan odprtih vrat, tako da nismo izvedli to letos v, na današnji dan, pač smo v petek imeli dan odprtih vrat in namen je predvsem ta, da pač pridobimo čim več mladine, čim več mladih, ki jih zanima morje in potem so letos organizirali tudi vrsto različnih delavnic. Letošnji moto je bil Mladi, naslednji val sprememb. Vsekakor se moram pa zahvaliti Slovenskemu mikrobiološkemu društvu, ki je nekako podal pobudo za to, da aktivno nastopamo mikrobiologi tudi v javnosti in glede na to, da pač prihajam iz juga, nisem nam sicer, imamo pač te navade, da zelo malo kdaj prihajamo v Ljubljano in mislim, da je prav, da se tudi takih stvari udeležujemo. No, vsekakor pa zahvala vam, da ste prišli in da boste poslušali danes to predavanje. Bliža se poletno obdobje in jasno v, takih, v tem letnem času imamo tudi veliko telefonov, veliko ljudi se zanima o kakovosti morja, kakšno je stanje. Poleg tega pa tudi v samem morju se v tem času začne tudi dogajati zelo veliko stvari. Jaz sem danes nekako pripravila precej splošno predavanje o tem, kako jaz vidim mikroorganizme v morju, kaj vemo o teh mikroorganizmih, njihovi ekologiji, kako krožijo snovi znotraj morskih ekosistemov, kako različne spremembe vplivajo na stanje v samem ekosistemu, in pa v končni fazi tudi na klimatske spremembe in tukaj sem sicer tudi v abstraktu dala tudi zdravje ljudi. O tem bi mogoče se lahko malo več pogovarjali, ker o tem, na to temo nisem pripravila posebej prosojnic. Je pa vsekakor tematika, ki jo bom podala, tudi povezana z končni fazi zdravjem ljudi. No, ko je Bodičeli risal to sliko in tudi do pred kratkem, moram reči, da se nam sanjalo ni, koliko je mikroorganizmov in če posebej poudarim še bakterije, ne samo na človeškem telesu, to pravimo, da je 90% bakterij, 10% človeških celic, ampak tudi v morju imamo ogromno bakterij, različnih skupin in po številu, ki vam ga tudi predstavlja, boste videli, da jih je več kot zvest na nebu. Govorimo, da je Zemlja, sicer Zemlja, ampak Zemlja je vodnat planet, ne samo z rekami, z jezera, z padavinami, ampak praktično 75% celotne površine obsegajo oceani in pa morja in druge vodni ekosistemi. Zaradi tega so zakonitosti tega delovanja in če gledamo tako globalno, so potem lahko številke teh organizmov, ki naseljujejo ta planet, mikroorganizmov, zelo velike in nas tudi dostikrat presenečajo. No, z ves razvoj praktično vseh ved je jasno povezan z razvojem najrazličnejših tehnologij in tako je tudi v mikrobiologiji nova tehnološka orodja, ki jih lahko uporabljamo, nam vedno daje nove rezultate, nove spodbude, nova videnja in tudi jasno nova vprašanja. Z satelitskimi posnetki, ki jih mi lahko dobivamo dnevno z različnih centrov, ki zbirajo te posnetke, mi lahko na osnovi temperatur lahko ocenjujemo tudi vsebnosti klorofila v
v celotnem področju, lahko za posamezna morja, odvisno pač kaj želimo. In ta skala, klorofil, jasno je osnovni pigment vseh avtotrofnih celic in če je tega pigmenta veliko, ne, tako kot tukaj vidimo naprimer rdeča barva, pomeni visoko koncentracijo in te visoke koncentracije lahko potem vidite teh fitoplanktonskih celic, v katerih predelih morji, oceanov se nahajajo. S tem so potem jasno povezani tudi vsi drugi vnosi, ribolovna področja, kjer je veliko hrane, je veliko predatorjev in te lahko potem služijo kot prehrana človeku. No, z teh posnetkov vidimo tudi, da se lahko ekosistemi spreminjajo iz dneva v dan. To gre malo prehitro zdaj. Če vzdolž Jadranskega morja vidite, da so osnovne koncentracije v glavnem ob italijanski obali in pa z reko Pad prihaja v Jadransko morje velika količina hranilnih spojin in je zaradi tega potem koncentracija teh avtotrofnih celic, ki porabljajo dušitni fosfor, potem tudi velika. Govorimo, da je veliko fitoplanktona, to je naprimer elektronski posnetek pod epifluorescentnim mikroskopom, kjer mi ta klorofil v celicah lahko vidimo rdeče obarvanih. Teh fitoplanktonskih celic je veliko. Med vsemi fitoplanktonskimi celicami, oziroma če govorimo o avtotrofnih celicah, lahko govorimo o teh velikih eukarionskih celicah in pa majhnih drobnih celic, ki jih pa uvrščamo med bakterije danes, to so cianobakterije, ki imajo drugačna barvila in jih potem lahko tudi ločimo pod mikroskopom. Teh celic je ogromno, na liter je 100 milijonov celic, kar pomeni, da je na mililiter 100 tisoč celic. Metodike, s katerimi lahko določamo to število, so relativno enostavne in na filter filtriramo vzorce in potem pač z ustreznimi mikroskopi to pregledujemo in lahko določamo. Te cianobakterije so dolgo časa uvrščali tudi med eukarionte. Danes vemo, da so to bakterije, da jih lahko vrščamo v skupino bakterij in v morjih dominira predvsem chlorokokus in pa sinekokokus. Te dve vrsti sta leteči celici, ki imata vrsto najrazličnejših lastnosti, poleg številnih tilakoidnih membran, na katerih imata pigmente, da lahko fotosintetizirata, imata tudi številne druge sposobnosti, imata plinske mešičke, da se lahko dvigata ali spuščata po vodnem stolpcu, odvisno od hranil in pa svetlobnih razver v samem morju. Te celice so bile dolgo let spregledane, zanemarjene, zaradi tega, ker jih enostavno z klasičnimi postopki nismo mogli videti. Ti avtotrofni organizmi, celice, prokarionske celice, bakterijske celice, ki imajo različne pigmente, niso znane samo za cianobakterije, pač pa tudi za nekatere ekstremofile, naprimer nekatere arheje, nekatere škrlatne bakterije, ki naseljujejo naprimer naša solinska področja, jih viola obarvajo. In poleg tega tudi naprimer nitaste vrste, ki pomagajo solinarjem, da lahko gojijo, pridobivajo zelo čisto sol. In šele zadnja leta smo s pomočjo molekularnih tehnik ugotovili, da je v teh celicah da se v različnih vrstah bakterij nahajajo različni pigmenti, oziroma predvsem pigment rodopsin, ki je na en način predstavlja veliko presenečenje, da so ta pigment našli tudi pri bakterijskih celicah. Veste, da svetloba različno penetrira skozi globino in lahko z različnimi pigmenti potem celice absorbirajo različne valovne dolžine.
To pomeni, da jim ta sposobnost, njihova sposobnost omogoča, da naseljujejo zelo različne niše v vodnih globinah. In naseljujejo v oceanih, naseljujejo nekje globine do 200 metrov v globino. Tako da so na en način zelo velik kompetitor fitoplanktonskim, eukarionskim celicam, ker jim nekje odjemajo nutriente in tudi zelo hitro rastejo in predstavljajo pomemben vir energije. Te fototrofne bakterije in pa cianobakterije so tudi glavni krivci, da današnji planet izgleda tako, kot izgleda, ker namreč z prvo fotosintezo se je začel izločati kisik v našo atmosfero in to je nekje začetek potem tudi našega življenja, tako da cianobakterije in fototrofne bakterije dan danes proizvajajo približno 50% kisika, ki ga mi potrebujemo za dihanje v vseh oceanih. No, če malo preskočim nekaj, sem zdaj držala. Ona je s tem. Ne. Namreč vprašanje, na katerega naj bi vi najprej odgovorili, je... Ne vem, koliko si predstavljate, koliko je lahko bakterij na mililiter. Odgovor je lahko 1000, 10 000, milijon ali 10 milijonov. 100 000. Zdaj lahko na ABCD klikerjih izberete svoj odgovor in ga pošljete direktno gor. Imate še 20 sekund. Ja, pa ni 100 000, ste rekli. 100 000, ne, 10 000. 10 000. Je to se 10 milijonov. Ja, 10 milijonov, no. Ah, 3 nule gor ali pa dol. Ne, na mililiter je to, ne na... Še 3 sekunde imamo hitri. Ja, če ni napravljeno pravilnega odgovora. Ok. No, šest poprečno število, ki je nekje določeno v vseh morjih, jasno so to lahko dnevno varjerajo število, ampak nekje je poprečno število bakterijskih celic okoli milijon na mililiter. Sramito, v tej se smo kar dobri, ne? Ja. Kole je iz tega se? No, velik paradoks, s katerim se srečujemo vsi mikrobiologi, pa je ta, da na ploščah, na gojiščih praktično zgojimo samo 10% celic. Tako da v primerjavi z številom, ki ga lahko določamo z epifluorescentnim mikroskopom, s posebnim barvili, dodamo barvilo, ki se veže na DNK znotraj celice in za to celico potem v ustrezni valovni dolžini mi lahko vidimo. Ta paradoks je še vedno ni popolnoma razjasnen, namreč zanima nas predvsem, kaj ostalih 90% celic v morjih, dejansko v vodah, dejansko počne, če jih ne moremo gojiti. V nekaj splošnih člankov je, oziroma znanstvenih člankov je, ki podajajo neke poprečne vrednosti celic, bakterijskih celic in avtotrofnih celic, naprimer v različnih ekosistemih. In na površino in globino 200 metrov globine oceanov so izračunali, da je v tej površini nekje 3,6 krat 10 na 28 bakterij.
V primerjavi z drugimi ekosistemi je to relativno malo ali veliko, če pogledamo v globinah oceanov pod 200 metri, ker je volumen dosti večji, maksimalne globine so do 11.000 metrov globine, je poprečje tudi višje sicer, ampak je pa volumski prostor razmeroma zelo velik. Poleg tega v tej drugi tabeli imam na liniji je predstavljen tako imenovani turnover time, to pomeni čas, v katerem se ena populacija celic obrne, ne, se na novo ustvari in vidite, da na primer v teh heterotrofnih celicah v zgornjih slojih je ta podvojevalni čas lahko zelo hiter. Celice, veste, prokarionske imajo zelo enostaven način delitve, se enostavno cepijo na dva dela, podobno kot kvasovke, na primer, tudi cianobakterije in zaradi tega se lahko njihovo število v ugodnih razmerah izredno hitro podvoji. Tukaj je še potem prikaz, na primer, koliko celic je v enem letu zračunanih na takem prostoru in pa potem, kaj to pomeni, na primer, v količini ogljika na enoto. V primerjavi s prstjo lahko rečemo, da v prsti je več celic, s tem, da se njihov čas podvojevanja je dosti daljši kot pa pri planktonskih, na primer, pri vrstah v zgornjih eutrofnih conah. Potem primerjavi še živali za živali, na površini živali so izračunali na primer to površino celic, pri, to je nekaj povprečje različnih domačih živali, goveda, ovca ali karkoli in se vidi, da je ta čas zelo kratek en, s tem, da je število celic v letu, ki se potem v enem letu, ki je v takem, na tej živali, na primer, je dosti manjši. No, to število dolgo časa smo vključevali samo v bistvu delovanje celotne populacije celic, zaradi tega, ker dejansko v mikrobiologiji določanje posameznih vrst zahteva precejšen čas gojenje na najrazličnejših gojiščih in šele po dolgem času lahko, na primer, dobimo določene dominantne skupine. S tem, da ni nujno, da so tudi te, ki jih na ploščah, na primer, zarastajo vrste, predstavljajo, kot sem rekla, samo 10% in ni nujno, da so glavni predstavniki, dominantni predstavniki v določenem okolju. In šele po 80-ih letih s profesorjem Vosom, ki je razvil osnove molekularne biologije, smo dobili nekje vpogled v to oziroma predvsem tehnike, s katerimi lahko danes določamo vrstno sestavo bakterij na določen način in direktno v vodi, nam ni treba celice predhodno gojiti in zaradi tega je slika potem popolnoma drugačna. Danes delimo, poznamo tri skupine velike, ne, bakterije, arheje in pa potem eukarionte, tukaj je tudi človek, na primer na tem filogenetskem drevesu. Po odkritju teh tehnologij in ko so tudi te tehnologije postale tako poceni, da jih lahko, da so dostopne tudi manjšim laboratorijem, ki niso finančno tako dobro stoječi, se je ta nabor publikacij z temi števili in novimi vrstami novimi vrstami, ki se pojavljajo tukaj drastično narasel, predvsem po letu 2004. Dan danes imamo sicer že precej dobro znanje o tem, katere vrste naseljujejo, katera področja, katere vrste so dominantne, ampak še vedno ne vemo, ali te vrste dejansko v določenem trenutku tudi delujejo, ali so aktivne, ali izražajo svoj pomen v določenem sistemu.
Tako smo, se iščejo nove metode, kako dejansko raziskovati stvari na celičnem nivoju. Nekaj teh tehnik danes poznamo, predvsem različne sonde, ki jih probe, s katerimi lahko identificiramo naprimer posamezne celice in se potem naprimer dodajo radioaktivne spojine, predvsem C14 ali trici, naprimer, da potem lahko vidimo, ali celica privzema te radioaktivne spojine in potem se kot tak halo efekt vidi, ali je celica aktivna na določenem trenutku ali ne. Obstajajo še druge metode, vsekakor pa vse te metode dan danes še niso zelo enostavne, tako da jih bi lahko res na široko tudi uporabljali. Nove tehnike nam omogočajo nekakšen pogled tudi v sam ekosistem kot tak, kaj se na primer dogaja. Z vesolja mi lahko opazujemo na primer področja, kjer se na primer razbohoti število fitoplanktonskih celic. Fitoplanktonske celice vedno predstavljajo prvi člen v prehrambenih verigah, predstavljajo mehanizem, ki nekako sproži potem so bitje tudi drugih organizmov. Zato nam take slike naprimer pomagajo predvsej, kadar planiraš kakšne koli izhode ali podobne terene naprimer, na morja, kjer se lahko lociraš na področja, kjer lahko pričakuješ določene spremembe v primerjavi z drugimi. No, v število bakterij ne samo, da je veliko, ampak je to število tudi zelo variabilno. Število se lahko spreminja celic v dnevu, lahko se po dnevi, po noči, imamo drugačne situacije, spreminja se tedensko, lahko se spreminja mesečno in tukaj naprimer je prikazana ena taka število naprimer celic po posameznih mesecih v nekaj letih, naprimer na enem mestu na postaji pred Piranom, samo za eno globino. Vidimo, da če potegnemo nekje povprečje, se dejansko po sezonah ta poprečno število spreminja, vendar pa število vedno ostaja na enem nivoju, vedno se povrne nazaj nekje na to prvotno stanje, kot je naprimer v začetku leta. Vse ta dinamika je zelo odvisna predvsem od fizikalno-kemičnih parametrov in pa od potem različnih drugih bioloških elementov, ki vplivajo na njihovo številčnost. No, z novimi tehnikami lahko vidimo tudi, da je tudi sestava teh bakterij zelo različna. To je naprimer v februar, potem v maju imamo naprimer izredno veliko flavobakterij, naprimer skupine, ki so bolj značilne za okolja, ker je veliko organske snovi, ker lahko lažje razgrajujejo take snovi. Potem cianobakterije praktično naprimer dominirajo celo obdobje, razen v novembru je teh cianobakterij relativno malo. Vedno so prisotne alfa proteobakterije, gamma proteobakterije. Tako da se te slike se tudi glede na vrstno sestavo in glede na vrstno sestavo lahko predvidevamo, da je potem vloga in funkcija različna v letnih obdobjih. Bakterijske celice so relativno enostavno zgrajene, kar je za morja značilno je, da prevladujejo predvsem tako imenovane gram negativne bakterije, to je pač bakteriološki izraz, ampak značilnost te vrste, teh skupine je ta, da imajo zelo širok periplazmatski prostor, v katerem je veliko encimov. In ta pool encimov, ki ga imajo te bakterije, je izredno pomemben za njihovo preživetje. Namreč veste, da skozi citoplazmsko membrano lahko prehajajo samo molekule določenih velikosti. Če teh molekul, kot je naprimer amonija ali fosforja, v okolju ni, bakterije izločijo encime v okolje, da razgradijo velike polimerne molekule do monomernih oblik
in te monomerne oblike potem lahko preidejo notri v celice. Vemo, da so, da imajo na svoji površini najrazličnejše beljakovine, s katerimi lahko zaznavajo, imamo, pravimo, da imajo kemoreceptorje, lahko se med sabo pogovarjajo, komunicirajo med sabo in pa tudi reagirajo na najrazličnejša okolja. Vedno je jasno energetsko pomembno za vsak organizem, oziroma za vsak organizem je pomembno, da čuva svojo energijo, zato vedno iščejo z substrat, na katerega se lahko pritrdijo v morju ali pa lahko so to detritni delci, in da dobijo hranila, ki jih potem potrebujejo za svojo rast. No, število vrst bakterij uravnavajo predvsem najrazličnejši predatorji. To so najrazličnejši flagelati, ki lahko invaginirajo delce, celotne, tudi cele celice bakterij in v svojem metabolni poti pač porabijo tisto, kar potrebujejo in potem na drugi strani telesa izločijo snovi, ki jih ne potrebujejo. Fiziološko pot, ta pot prehranjevanja je značilna za nekatere nanoflagelate in ker potem ti flagelati izločajo spojine, nerazgradljive spojine v svoje okolje, je dokazano, da naprimer lahko svojimi izločki vplivajo na koncentracije ortofosfata, naprimer v samem okolju. Poleg tega so glavni predatori, glavni ne predatori, ampak vrsta, ki je zelo številčna in zelo regulira praktično ne samo bakterije v morskem okolju, so virusi. Viruse tudi dolgo časa praktično nismo videli v takem velikem številu v vzorcih, dokler pač niso razvili tehnike barvanja in tukaj so, na primer, vidite bakterijske celice in pa veliko število teh malih celic, ki so virusni partikli. Virusi so prisotni tudi v naših morjih, v Jadranskem morju. Smo upravili nekatere preliminarne študije tega števila teh celic in tukaj na primer ena bakterijska celica, na kateri so pritrjeni številni te virusi. In virusi sicer predstavljajo velik pul genetskega materiala nekje v teh ekosistemih in jih zadnje čase tudi veliko študirajo, predvsem zaradi njihovega pomena v evoluciji. No, klasična prehrambena veriga, verjetno se še vsi spomnite, nekje gre od avtotrofnih manjših celic do zooplanktonskih celic raznih protozojev, ki se hranijo z avtotrofnimi celicami, ti so hrana lahko večjim rakcem in potem prehajajo naprej po prehrambeni verigi. No, tej klasični prehrambeni verigi smo to klasično verigo lahko predstavimo tudi skematično, naprimer tako, da pač fitoplankton je hrana za zooplanktonu, ribe so potem hrana višjim predatorjem. Vsi ti organizmi istočasno dihajo, izločajo spojine, izločajo najrazličnejše organske snovi v samo okolje in ta organska snov je potem tudi vir, nekje vir hranil za bakterije. Bakterije, kot rečeno, napadajo virusi, sprostijo se vsebine posameznih celic v samo okolje in ta pul raztopljene organske snovi se na ta način povečuje. Fitoplanktonske vse celice, ki odmrejo v določenem času, počijo in potem se njihova vsebina izloča v okolje in je ta organski pul v samih morjih zelo velik. Obstaja članek,
kjer so potrdili oziroma ki je sprožil nekje velik plas najrazličnejših raziskav z vsebino, da je morje v bistvu gel, da je morje tak hidrogel, v katerem so ulovljeni najrazličnejši organizmi, najrazličnejši detritni ostanki in se potem tak matriks zelo hitro lahko razgrajuje, se porabljajo snovi in te snovi potem skozi nekako krožijo. V samem oceanu, glede na to, da naseljujejo, da je oceana 75% naši površini, se vse skozi prihaja do izmenjave tudi plinov in ta CO2, ki se stalno raztaplja na površini, je potem tudi osnova za fitoplanktonsko rast in se na ta način tudi uravnava koncentracija CO2-ja v samem oceanu in pa potem tudi izmenjava z atmosfero in glede na klimatske spremembe, veste, da je bilo veliko najrazličnejših člankov na to temo in so v tem kontekstu tudi veliko preračunavali, veliko testirali, veliko analizirali tudi vlogo teh avtotrofnih celic v teh procesih. Poleg tega prihaja do vnosa najrazličnejših snovi v ta ekosistem in na vsak način vsak tak vnos nekje to klasično verigo lahko poruši. No, tukaj preden nadaljujem, imam še eno vprašanje, če veste povprečno globino Tržaškega zaliva. Vidim, da večina pozna Tržaški zaliv. Tizga na vrhu pravilno, nepravilno, ne gledajte, to je pač glitch od softvera. No, poprečna globina je res 24 metrov, kar je dosti manj kot Bohinjsko jezero, ne? A to ostane zgore? Kar pejte naprej, ja. No, kar je posebnost našega zaliva, je tudi ta, da ima poleg plitvosti tudi posebno cirkulacijo. Veste, da glavni tok z Jadranskega morja prihaja ob Hrvaški obali in se potem v Tržaškem zalivu nekje obrača in ob italijanski strani potem zapušča Tržaški zaliv. Te stvari se lahko občasno tudi spreminjajo. Mi imamo danes pred Piranom, dve milji pred Piranom bojo, imenovano Vida, ki ima različne senzorje, ki pošiljajo podatke direktno na morsko-biološko postajo in merijo različne parametre. Od vetra, naprimer, kar je pa za nas dosti bolj pomembno, so senzori, ki so v globini in merijo smer tokov, hitrost tokov, merijo temperaturo, kisik in pa vsebnost klorofila. In te meritve, zdaj imamo že kar dolgoletno serijo teh podatkov, kažejo, da normalno tok prihaja v zaliv ob dnu in se na to ob površini lahko tudi obrača in prehaja tudi mimo naše boje proti hrvaški strani. To nekako še bolj zakomplicira razumevanje najrazličnejših ekoloških procesov v samem okolju. No, glavni vir, dotok sladke vode
v celotno področje, pa predstavlja reka Soča. Mi imamo sicer nekaj manjših rek, Rižano in pa Dragonjo, naprimer dve večji reki slovenske strani, ki pa zelo malo vplivata na celoten zaliv, Tržaški zaliv. Tukaj mislim predvsem na odnos dušika in fosforja. Sicer lahko na letni osnovi govorimo o tonah dušika in fosforja, ki prihaja v celotni zaliv. Samo v primerjavi z hrvaško stranjo je ta vnos relativno zanemrljiv. Ne bom rekla zanemrljiv, ker v bistvu tona dušika verjetno ni zanemrljiva. Mislim, da en kamion ima koliko tri tone, to je pa 1000 ton dušika letno z rekami, ki prihaja v ta obalni pas, jasno potem vpliva tudi na predvsem na avtotrofne organizme in potem posledično tudi na bakterije in heterotrofe, ki se tukaj potem porabljajo in razgrajujejo to snov. Tretja posebnost našega zaliva je pa tudi ta, da ker je plitvo, je tudi segrevanje in pa evaporacija zelo velika. Zaradi tega lahko na letni bazi beležimo zelo velike amplitude v temperaturi in pa tudi v slanosti. To jasno se odraža tudi na dinamiki teh vrst, ampak no, tudi iz klorofilnih posnetkov naprimer se vidi, da je naprimer v poletnih po večjih nalivih, po večjih deževjih, da so ti da vplivi rek, predvsem reke Pad v tem področju zelo veliki. Kar zelo veliko v poletnem obdobju vpliva na procese v našem delu, pa je tudi omejitev cirkulacije v kompletnem Jadranskem morju. Z segrevanjem in z termoklino, ki se ustvarja v vodnem stolpcu, se v poletnih mesecih nekako krog zaključi in se že v transektu od reke od Pule navzdol ta krog obrne, glavni tok obrne ob italijansko stran. In v tem obdobju v severnem Jadranu prihaja do kroženja te vode samo v tem bazenu. Tako da potem se vode, ki so bogate avtotrofnih celic, se potem nekje selijo v ta severna področja in vplivajo na določene fenomene, ki so značilni za Tržaški zaliv. To je pa predvsem cvetenje in pa slozenje morja. Ena od prvih takih večjih fenomenov, ki bi tukaj omenila. Mislim, da smo zelo občutljivi in predvsem na novinarje zelo neradi odgovarjamo, ko začnejo, kaj se dogaja z morjem, kaj je to, kaj spet cveti in vse cveti in v bistvu ne veš, ali je to res cvetenje ali je kaj drugega. Cvetenje je nekako beseda, ki se je povzela po angleški besedi bloom, ne, ki pride do velikega razrasta določenih celic. In kadarkoli pride do hitrega podvojevanja celic, da se celice toliko namnožijo na določeni volumski enoti in ker imajo številne pigmente, vodo obarvajo. In temu pravimo mi cvetenje. In tako kot bakterije varirajo različne vrste v različnih sezonah, tako tudi fitoplanktonske, zooplanktonske, živalske celice dominirajo različna obdobja v vodah. No, to je na primer iskrnica noktiluka, ki je zaradi svojih barvil rdeče obarva, tudi sveti po noči na primer in ponavadi cveti, bom rekla, zgodaj maja, konec maja ob obalah celotnega Tržaškega zaliva. No, drugo pa je pojem slozenje, o katerem bi povedala nekaj več, ker se s tem tudi zelo veliko ukvarjamo, raziskovanja na morski biološki postaji že leta, pa ne samo mi, ukvarjajo se najrazličnejši drugi raziskovalci s tem fenomenom in mislim, da še vedno ne razumemo popolnoma, zakaj dejansko gre. V zadnjih par letih se to ni pojavljalo, je pa lahko zelo neprijetna zadeva, predvsem zaradi tega, ker je nekako lepljiva, zelo lepljiva in zaradi tega smo
poimenovali to kot sluz, predvsem kot prevod italijanske iz italijanščine, Mare Sporco, Mazano morje, ima najrazličnejša imena. No in to, te velike agregacije teh sluzi se začnejo ponavadi kopičiti najprej v globinah, nekje v, med 10 in 15 metri globine in so zato dolgo časa tudi nevidne večini pač sprehajalcev ali večini ljudi, samo z potapljači dejansko te stvari lahko zaznaš in lahko dosežejo enormne velikosti. So zelo nestabilne, lahko zelo različne velikosti in tudi opisi teh oblik so zelo bogati, tudi literaturno, zelo dosti krat opisani na najrazličnejše načine, nekje je tudi ena klasična nomenklatura postavljena za te zadeve. Zakaj? No, še vprašanje, a je to božja kazen, ali je to naraven pojav, ali je to posledica onesnaženja? Zdaj bom povedala, zakaj je božja kazen. Ne? Obstaja cela vrsta literarnih zapisov in tudi vraž po vaseh, istrskih vaseh, italijanskih mest o tem, da je to božja kazen. Tako da, v bistvu si nisem zmislila tega, ne, ker dejansko so ljudje dolgo časa verjeli. Znani so zapisi z Naplja, na primer, ko so v cerkvah. No, zelo dobro. So v cerkvah organizirali procesije pred poletjem, zato da bi varovali morje, da se na morjih ne bi pojavljale te strukture. Namreč te strukture, če priplavajo na površino, lahko pač škodijo predvsem ljudem. V vodnih globinah pa to zelo otežuje ribolov. Mreže se zapacajo s temi sluzmi in enostavno ribiči niso lovili rib in so zaradi tega potem tudi izvajali te procesije v istrskih vaseh, naprimer prav gor v Šalari, ne Šalari, že proti Istri, no. Ne Korte, ampak pač teh vaseh tam gor, no zamalijo, ne vem. Ampak dejansko so obstajale posebne čarovnice, ki so potem izvajale tudi obrede plesne za to, da pač to, da se to ne bi dogajalo. Znani so zapisi, da so te sluzi, če priplavajo na površino, tako težke, da tudi kilske uteži zadržijo, da ne potonejo. No, in nekaj let nazaj se je to res zelo pogosto krat pojavljalo, mislim, da je v 98. 99. in potem v 2000, 2001, 2004, mislim, da je bil zabeležen tak večji zadnji pojav tega. V manjših merah, v manjših oblikah se pa praktično pojavlja vsako leto. Odvisno je potem zelo veliko od vremenskih razmer, ali se ta sluz zadrži na površini ali jo burja, če je burja, potem burja razbije te snovi in se nekako razblinijo. No, prvi zapisi izhajajo iz leta 1672 in je potem v italijanskih časopisih precej teh objav. Jaz sem izbrala pa naprimer poročilo oziroma članek od Hadžija v Proteusu iz leta 1934, ko piše tudi o umazanem morju in opisujejo fitoplanktonske vrste, ki so se pojavljale in za katere so bili prepričani, da izločajo te sluzi.
No, kot rečeno, ta fenomen se ponavadi začne nekje lahko na višjih globinah med 5-10 ali pa predvsem v nižjih globinah od 10 do 15 metrov. Pas teh sluzi se lahko potem nabira tudi v celem sloju, je pa zelo odvisno potem tudi od termokline. Tukaj je temperatura in pa slanost. Slanost določa ta gostoto vode. In če je ta gostota vode tako velika, ne, na takih prehodih, na primer, kot je tukaj, kjer temperatura zelo veliko hitro pade, se na teh mestih planktonski organizmi, ki letijo v vodah, bolj zadržujejo. In zato je potem tudi nekje normalno, da so take plasti teh sluzi tudi pojavljajo v takih termoklinskih conah. Lahko vprašam, če govorimo o plasteh sluzi, to so verjetno celice, zlo... Ja, ja. Bom še naprej. Večina literature, eksperimentalno, kar so v laboratoriji delali in tudi kar je zabeleženega, na primer, v samih morjih, večina raziskovalcev meni, da to sluz, če imenujem sluz, pač gre za organsko snov, da jo izločajo fitoplanktonske celice. Avtotrofne celice pač fotosintetizirajo, proizvajajo sladkor, ne glukozo, v podkončni produkt fotosinteze. Tudi kemične analize tega materiala kažejo, da prevladujejo polisaharidi, ne, polisladkori, najrazličnejši, med njimi prevladuje glukoza in pa fruktoza. Tako da na en način je to razumljivo, da pač v ugodnih razmerah, ko te celice imajo dovolj hranil, dovolj svetlobe, enostavno fotosintetizirajo, rastejo do določene mere in potem začnejo izločati te snovi. Te snovi so potem ti polisaharidi, kemične strukture in potem omogočajo, da se povezujejo v najrazličnejše mreže in v te mreže se potem lepijo, se vežejo tudi najrazličnejši drugi organizmi. Tako da en tak mikroskopski posnetek, samo kančka te sluzi, nam kaže zelo veliko pestrost najrazličnejših organizmov. Če gledamo, niso samo fitoplanktonske celice, so različne cianobakterije. In teh cianobakterij je ogromno, plod prorokotkov tudi na teh majhnih rdeče obarvanih celic. Bakterij je ogromno najrazličnejših oblik, od paličastih, filamentnih oblik. Poleg tega pa opažamo tudi različne flagelatne celice, ki imajo določene strukture in so zelo podobne celicam, na primer feocistisa. To je skupina fitoplanktona, ki je tudi sicer znana, da izloča zelo velike količine polisaharidnih snovi v svoja okolja in povzroča penjenje morja in je zelo značilna predvsem za severna morja. Tudi ob Tirenskem morju se občasno pojavlja. Je pa zelo zanimiva ta skupina celic, tudi zaradi tega, ker so v določeni fazi flagelatni, imajo dva flagela in v določeni fazi, ko pa prihajajo v stacionarno fazo, ko ni več ugodnih razmer za njih, tvorijo kolonije, odvržajo bičke in v tem obdobju potem, ko tvorijo kolonije, tvorijo veliko teh polisaharidnih snovi v okolici. Tako da v bistvu iz teh trenutnih razmer, če pogledaš v morje, je to izredno težko določiti, kaj je bolj pomembno, kateri celice imajo večji pomen, zakaj bakterije tega ne razgradijo. To je eno ključno vprašanje, ki se vse skozi pojavlja in je bilo tudi vrsta eksperimentov narejena za to, da bi nekje ugotovili, ker fitoplanktonske celice tudi sicer preko leta vedno dominirajo, ne, v določenih obdobjih in to odmrle fitoplanktonske celice bakterije normalno razgradijo in se ta snov nekje potem kemične oglik in dušik potem ponovno povrne v ta krog. Zakaj se to v teh primerih tega masovnega pojavljanja sluzi v določenem času ne dogaja, pa nekje ni jasno.
No, to je tudi elektronski posnetek, če grem še malo nazaj. To so fitoplanktonska tipična kremenasta alga, ki ima dve ploščici, ampak ta alga je nekje ujeta v tako sluz, zato je tudi potem prišlo do ene hipoteze, da pač ni nujno, da so samo fitoplanktonske celice tiste, ki povzročajo ta fenomen, ampak da so lahko tudi druge, predvsem prokarionske celice, tudi zelo udeležene pri sami formaciji, ne samo pri razgradnji teh snovi. No, ti elektronski, to je krioposnetek elektronskega mikroskopa, kjer na hitro zamrzneš to snov in jo potem lomiš in take lomljene strukture potem gledaš pod elektronskem mikroskopu in vse te slike, kakršnekoli kažejo zelo mrežasto strukturo med posameznimi celicami. Ne? Celice so tudi transmisijski elektronski mikroskop, isto kaže povezavo teh različnih struktur od celice do celice. To je energijsko zelo zahtevno za te celice, ne? To je presledilice. Ja, mislim, očitno pri fitoplanktonskih celicah bi jaz rekla, da v bistvu ne potrebujejo te snovi, če ne tega ne bi počeli. To pomeni, da je to overprodukt, ne, nekje njihov, da to potem nekje počnejo. Lahko je ta varianta, ne? Druga razlaga na primer je pa lahko tudi ta, da bakterije, ki vedno iščejo, ker večina teh bakterij, ki živi v takih okoljih, ima bičke, ima zelo hitro plava in ima kemotaksije zelo dobro razvite. Iščejo te substrate organske bogate snovi in se potem vežejo na to. In zato, da se obdržijo na takih strukturah, potem same proizvajajo te mreže struktur. In naprimer, take strukture, nanostrukture, takih delov, ki smo jih videli na malih delih teh sluzi, so prisotne tudi tukaj in zelo podobne slike lahko vidimo takrat, kadar določene vrste bakterij gojimo v kulturah in te v kulturah potem tvorijo te mreže. Zakaj te mreže? Za komunikacije. Zelo znano je to tudi pri biofilmih, naprimer. Na biofilm, na vsako površino, pseudomonosi, ki imajo tudi bičke, se pritrdijo na take površine, priplavajo, se pritrdijo, odvržejo bičke in potem začnejo znotraj ustvarjati določene mreže. Tako da tukaj je še ta druga komponenta in z atomskim mikroskopom na atomsko silo tudi zadnjih literaturnih podatkov vidimo, da so tudi določene cianobakterije tvorijo določene strukture, izločajo te mrežo teh polisaharidov verjetno zato, da se lahko ali prijemajo ali da med sabo komunicirajo. In glede na to, da je teh cianobakterij ogromno v enem takem koščku sluzi, lahko tudi, da imajo te kakšno vlogo. Tako da po mnogih, mislim, po že sama se precej časa s tem ukvarjam, pa cela Italija, ker veste, da Italija ima pa to peščeno plažo in vsi ti inštituti se zelo intenzivno ukvarjajo, kako bi to preprečili. Bile so najrazličnejše pobude, da bi s kakšnimi praški poskusili razgraditi te zadeve, da potem pač nekako ne bi škodile turizmu predvsem. Zelo neprijetna je pa ta zadeva tudi za sam ekosistem, če ta sluz, te velike agregacije, ste videli prej, da so malo rumenkasto obarvane, če imajo več pigmentov, več klorofila, potem bolj fotosintetizirajo, se izločajo plini v ta matriks in če je veliko plinov, potem lahko to priplava na površino. Če je to bolj v fazi razgradnje, ne, da ni toliko avtotrofnega procesa, da avtotrofni proces ni dominanten, ta snov začne padati na dno in na dno lahko povzroči veliko škodo na organizmom, predvsem bentoškim, tistim sedentarnim organizmom, ki ne morejo zgrešati na takem področju. Ta sluz se lahko nekje zatakne za cevkaša in cevkaš v bistvu ne more po določenem času potem začne razpadati
In podobno je za vse druge živali. Čim pa začne taka snov razpadati, se začne razgrajevati, pa razgradnja, bakterijska razgradnja teh snovi porablja zelo veliko kisika in zelo dostikrat v takih obdobjih potem pride do pomankanja kisika v pridnenem sloju in veliko živali potem enostavno odmre, ki v tem slo, ker v tem celotnem sloju vodnega stolpca ni dovolj kisika. In nasplošno problem pomankanja kisika, o katerem sicer ne bom več govorila, je značilen tudi za Tržaški zaliv, nasplošno značilen pojav za vsa zaprta morja v določenih pogojih in mi redno beležimo vsako leto v srednjem delu Tržaškega zaliva. Ni to toliko stvar priobalnega področja, niže koncentracije kisika, kar pomeni 1 mg na liter in v določenih obdobjih tudi pod to koncentracijo, tako da beleže, govorimo o hipoksiji ali anoksiji. Zadnja večja anoksija, ki je zajela praktično cel severni Jadran, je bila, mislim, da 89. leta in repopulacija organizmov, ki je takrat odmrla, je potekala zelo počasi. No, in še nekaj besed bi povedala še o meduzah. Meduze, z meduzami se pri nas ukvarjamo že dlje časa sicer, zaradi tega, ker je naša vodja nekje tudi zooplanktologinja in pozna zelo dobro fiziologijo teh organizmov. Je pa dejstvo, da se zadnja leta pojavlja vedno več teh vrst in so vedno več, povzročajo tudi vedno večje skrbi, tako ribičem kot tudi drugim, ker lahko imajo velike ekonomske in pa tudi ekološke posledice. No, vsi poznate mesečinko, verjetno, ne? Pelagijo. Pelagija, ki je sicer redno prisotna vsako leto, vendar v takih velikih masah se je pojavljala pred leti v zaprtih predelih, tudi ob naši obali. Potem druga vrsta, ki je značilna, je ta klobuk, Rhizostoma pulmo, za katero ta je bolj zimska vrsta, se zgodaj spomladi, v februarju, naprimer, pojavlja ob naših vodah. Značilna je, je ta, v tem delu je zelo obarvana zaradi tega, ker ima v notranjem delu teh tkiv, svojega tkiva, ima ototrofne celice, dinoflagelate, ki v bistvu njihova vloga dejansko ni popolnoma znana, ali imajo medsebojne koristi, ali samo pomagajo, ali so našle zatočišče, ampak vsekakor zelo zanimiva, da lahko doseže velike velikosti. In pa vrsta, ki je trenutno naprimer tudi precej abundantna v Tržaškem zalivu, to je Rhizostoma pulmo, ki pa lahko dosega zelo velike velikosti in tudi teže 8 kg in več. In pred nekaj leti naprimer so potem ribiči na mesto rib praktično lovili samo te meduze. No, četrta vrsta, ki je pa tudi redno prisotna pri nas, je pa ta Aurelia aurita. V Tržaškem zalivu redno prisotna zadnjih nekaj let, vedno prisotna v nekaterih zaprtih morjih, zalivih, naprimer na Mledskem jezeru, v nekaterih italijanskih morskih jezerih, ne, ki so slana jezera, in tudi sicer v Mehiškem zalivu, naprimer, tako da se je že pred leti formiral en krog raziskovalcev, ki so lahko koristili še sredstva stare Jugoslavije in pa ameriške fundacije in so sprožili vrsto raziskav na teh vrstah. No, veliko je hipotez, zakaj se pojavljajo te vrste.
Med osnovnimi, ki nekje prevladuje, tukaj je jasno klimatske spremembe, večje segrevanje vode, potem povzroča spremembo v prehrambeni verigi in se potem določene vrste, ki nimajo svojega predatorja, potem bolj razbohotijo. Jaz se upravičujem, da je tam angleščini, no, ampak veliko zapisov pa je tudi na temo, češ da je prelov glavni vzrok za to, da ker ni rib, ki bi konzumirale meduze, potem je potem pač morje postaja bolj želatinozno. Nekaj eksperimentov smo opravili zato, da bi nekje ocenili, kakšna je vloga teh meduz na prehrambeno verigo. In v takih velikih mezokozmih smo nekje uložili določeno število meduz, naslednja je bila pač kontrola brez meduze in smo potem sledili naprimer populacijo številčno, ne, tem različnim vrstam posameznih trofičnih nivojev. In lahko rečemo, da avrelija, te meduze tam se prehranjujejo predvsem z mezo in mikrozooplanktonom. Če tega mezo in mikrozooplanktona ni, potem ostaja prebitek fitoplanktona v samem okolju. Več organske snovi je potem na razpolago bakterijam in bakterija potem heterotrofni procesi bolj prevladujejo. Večje razgradnje, večje organske snovi posledično privede do pomankanja kisika in sproščanja drugih nutrientov, naprimer v samo okolje. Če se ti nutrienti ne porabijo, se kopičijo v okolju in lahko negativno vplivajo. Če avrelije ni, je tam mezomikrozooplankton dominanten in ta se predvsem prehranjuje s fitoplanktonom in je potem tudi malo število bakterioplanktona. Tako da to so ne taki preliminarni rezultati, obstajajo pa tudi še drugi literaturni podatki, na katerih, ki so delali podobne analize. No, organizmi so sicer zelo lepi, sicer zanimivi, z več vidikov na teh naših skupnih zadevah so vprečevali tudi njihove mehansko gibanje, naprimer teh celic, kar je zelo zanimivo, ker tvorijo določene gibanja vode na določen način in je to naprimer za fizike in za turbo inženirje zanimivo. No, je pa slej ko prej se te celice, ne celice, te meduze po določenem času začnejo razpadati in razpad te snovi, sicer je predvsem voda, 90% vode, ampak v tistih 10% so pa predvsem proteini. In proteini se dejansko razgrajuje, pride do zelo hitre deaminacije teh proteinov in v zelo kratkem času, praktično v 2-3 dneh, se lahko razgradijo ti proteini in se kopičijo zelo visoke količine amonija v okolje. Povečane količine amonija pa jasno predstavljajo vnos hranil in na ta način negativni. Na en način eutrofikacijski fenomen, kot ga sicer pojmujemo. No, velika bojazen, da to ni samo periodični, slučajni obiskovalec naših morij, je pa tudi letošnje odkritje, da imamo zelo veliko polipov v neposrednji bližini. Odkrili polipi so izredno majhni, to je školjka ostrige, ribica notri skrita, no in tukaj vidite ogromno teh polipov, namreč meduze imajo zelo kompliciran življenjski stadij, so odrasle živali, ko imajo neugodne razmere, tvorijo tako imenovane polipe, ti polipi lahko živijo zelo dolgo časa, lahko pa začnejo potem se ločiti, strobilerajo, pravimo. No, kot zanimivost je Jules Verne, že v svoji domišljiji, nekje verjetno so že srečevali take velike, predvsem naprimer strupene vrste meduz. In no, ti polipi potem začnejo, to je navaden polip naprimer,
določeni polipi pa potem začnejo, pravimo, da strobilirajo, tvorijo take obročke in ti obročki se potem enostavno ločijo drugega od drugega in tvorijo efiro. In te efire, ti krožnički, potem zarastejo v odraslo meduzo. In teh polipov je ogromno, na eno volumsko enoto in če so to zdaj že prisotni v določenem predelu, verjetno lahko v tem predelu tudi ostanejo. Njihov življenjski slog je tudi ta, da čim imajo eno neugodno razmero v samem okolju, se lahko ponovno efira, ponovno pritrdi na substrat in ponovno tvori ta polip in na takem štadiju lahko živijo vedno. Nekatere zelo zanima ta ciklus njihov oziroma biokemija njihova, ker na en način je to večno življenje. Ne? Ni praktično ne odmreš, ampak vedno lahko en osebek obnovi, se pritrdi, tvori polip v ugodnih razmerah, potem strobilira in tvori meduzo. Meduza ponovno tvori polip in se tako pač krog vrti. Toliko za danes, mogoče bi še potem malo več vprašanj, mislim, da sem bila že kar dolga. Tako da mogoče še kakšna druga vprašanja, druge teme, ki vas zanimajo, pa če bom vedela odgovore, bom z veseljem odgovorila. Hvala lepa, pa se tako hvala pozornost. Ja, jaz sem sicer še en filmček tukaj, ne, pa lahko tudi v mesec. Samo izsepka, ki sem ne. Mogoče sam zato, da lahko podkrepim svoje besede. Smo enkrat slučajno dobili vzorc vode, v katerem je bilo veliko fitoplanktonskih celic in pa potem jasno veliko bakterij. Vidite, da so zelo aktivne, da zelo veliko plavajo in se potem pritrjajo na te rastlinske celice in pa na vso organsko snov, ki je na razpolago, zato da jo potem pač uporabljajo. Pa mogoče lahko te očakovate zanimam jaz. Ja, kakšno vprašanje mogoče? Ja, me bi zanimalo, ti politine, v bistvu, kako se pa na genskem nivoju to odraža, da se vedno znova in znova pritrjajo semena? Mislim, da tega še ne poznamo. Ni še nobenih podobnih analiz. Mislim, da so zdaj trenutno so začeli malo več delati na tem, da bi pač genom analizirali in se potem videlo, kaj je. Tudi najbolj škupičenje mutacije. Ja, pri nas... Ja. Žgalke imate tudi nekaj genita, ne? Da je izmenjava spolne genita, to je nespolno razdruževanje, ne? Pri škupičenju tudi pa imajo še spolno razdruževanje. Ja, odrasli, ja. Še ne bi to da se nekako dekombinirajo. Ja, je pa teče že projekt in mislim, da so že začeli tudi nekaj. Čim se ribe prehranjujejo v tej fazi, reko, ali bolj z učinkami, ali s temi... Z učinkami, ja. Z učinkami. Ne, z ljudami vedno ne. Z efirami, naprimer, efire so te, naprimer, glavna. Sam je pa nekaj zapisal tudi zadnje čase, da tudi meduze, naprimer, lahko kakšne želve, kakšne večje ribe so jih našli, tudi v želodcih, naprimer, ja. Potem, ko so že, naprimer, v fazi, ko potonejo, naprimer, tudi morski polži se prehranjujejo s tem ježi, naprimer, so posnetki, naprimer, ki jih... Je pa zelo malo teh tovrstnih podatkov, ker se nihče zares ni, mislim, prav zares toliko ukvarjal, ne, s temi zadevami. Ampak glavno se vse ti procesi dogajajo, ko je, ko se tok spodaj obrne, ko se to malo posika, ne? Ja, meduze ponavadi prihajajo na površine takrat, ko niso več v tako dobri kondiciji, ne? Ker drugače se vedno izogibajo površine, ker površina pomeni, da so močna valovanja in jih lahko vrže na obalo.
Zato se naprimer na mletu se zadržujejo predvsem v globinskih predeljih in niže temperature in tudi energetsko omogočajo ne, manjšo porabo energije. Ne. Tako da se hodijo hraniti proti površini in se potem ponovno po noči pridajo proti površini in se potem konec noči ponovno spustijo proti dnu. Tako da so na primer kakšnih južnih, kadar je jugo na primer, pridajo na površino, ne, in to je sploh na mletu na primer, in to tak poseben dogodek in ni čist jasno zakaj, ne, zakaj bi. V naši obali na primer trenutno so predvsem te, ki so praktično že zelo slabe kondicije. Ja, ja. Ne, zato ne vem, za bioplinarne tečejo, pa so nekateri zelo podjetni, na primer, da bi te stvari biotehnološko izkoriščene. Japonci jih uporabljajo za hrano, na primer, ne. S tem, da so na Malti, na primer, so znani nekateri podatki, da so jih uporabljali za umete, da so jih dajali notri, ker nekaj očitno imajo določeno ta kolagen, ki je glavna struktura ne, njihovega klobuka, da nekje učvrščuje to zadevo. Tako da so tudi vse sorte že razmišljajo. Tudi cela vrsta... Kozmetika, ne? Kozmetika, jasno, za kolagen tudi ni novo, ne, so že delajo. In tudi cela vrsta določenih vrst, ki naseljujejo površine klobukov, bakterijskih, na primer, je znana in izloča določene spojine, ki so lahko uporabne kot antibiotiki in podobne zadeve. Tako da fenikel, na primer, je iz skripsa veliko, že par objav, par patentov tudi takih, tako da je... Koristne. Ja. Absolutno. Vse pobude so dobrodošle, ne. Je pa lahko dejansko neprijetno, ne, za ribiči in te na primer so že začeli tudi upozarjati, da se let, da se spet lovijo, ne, te večje količine. Lahko še jaz vprašam za te sluzi, a se kakšna stvar mogoče dela, da bi se kaj omejil to? A se sploh se, ne vem, spodob to omejevati, koliko bi to pa vplivalo sploh na celoten ekosistem, ali pa? No, mi smo zelo skeptični, ne, sploh, kaj, določen pojav si izredno težko razložiš, ker je toliko teh stranskih dejavnikov, ki lahko vplivajo na en proces, tako da samo ad hoc nekaj dodajati brez enih resnih študij se praktično ne obnese, ne. Tak primer, na primer, v oceanografiji je gnojenje železom, ne, ker je oceani, na primer, je znano, da je železo v primankljaju, ne, za, in potem, če ni dovolj železa, atrofne celice narastejo in je zaradi tega ribolov manjši. Mediteransko morje na splošno je znano, da je fosforno limitativno, na primer, ne, da fosforja primankuje in so izvedli en znanstveni eksperiment, ko so stotine litrov tega fosfoortofosfata oziroma fosforne kisline zlivali v morje in so potem sledili temu plumu. Vsi so pričakovali nekje ta fitoplanktonski, da bo rastlinske celice zrasle in potem bojo pač rakci nekako se sledili temu. Ne? V bistvu se je prišlo do nasprotnega, da je dejansko heterotrofna faza ponovno prevladala in ponovno negativno vplivala. Podoben primer so tudi dobili, ker so potem znanstveniki tudi peticije pisali proti temu, so v severnem Kanadi, v Kanadi, pod Grenlandijo, tam so tudi železo zlivali v morja in potem pač za eksperimentalne namene, ne, ampak tudi niso bili zelo pozitivni rezultati. Tako da so, mi smo imeli ta leta, ko se je sluz res masovno pojavljala, tudi različne pobude najrazličnejših ljudi. Eni bi so sesalce razvijali, da bi to sesali, ne, samo to je tako lepljiva snov, ne, tako da tega ne moreš, mislim, z lahkoto ne moreš tega pobirati z morja. Druga stvar je pa dejansko ta razpršila, ne, naprimer, da bi potem
pomagalo. Ne? Ena ideja je tudi ta, da, naprimer, da je podobno kot pri naftnih madežih, ne, če ti dodaš hranila, ne, dušik in fosfor, da potem pospešiš bakterijsko razgradnjo in da potem na ta način nekje odstraniš tako organsko snov. Ne, tudi določene vrste, naprimer sploh meduze, naprimer, da povzročajo velike težave tudi določenim elektrarnam, nuklearnim elektrarnam, ki imajo hlajenje vode, ne z morsko vodo, hladijo svoje sisteme in jim potem mašijo, te, ker imajo mreže gor, in jim to maši te mreže, ne, in potem iščejo variante, kako to čim bolj odstraniti, hitro odstraniti, ne, da to pač ne uvera stvari, tako da... Še veliko za narediti. Ja, mislim, da je veliko izzivo, predvsem za mlade, ne? Tako da na njih svet stoji, pravijo. Tako da veliko novih pobud. No. Meduze tudi verjetno tako za polipe, ne? No, mislim tudi, da izkoriščanje fitoplanktonskih vrst, ne, za različne biotehnološke namene, da je tudi precej v ospredju, sicer mislim, da je precej tiho, ne, ampak veliko inštitutov dela na to temo, tako da verjetno lahko pričakujemo veliko novih rezultatov. Hvala lepa. Če mi ješ vprašanje? Ja. Jaz bi se še enkrat zahvalil. Za razsvetljenje. Zdaj, se pravi, če je že cvetenje, pa to pa pridemo vsaj gledati, kako svet bo noč. Ja. Drugač pa en nasvet za, če kdo ima zohist, slučajno, da ni treba roh, tako vidim, je z vlastnih izkušenj, pa ne, da bil moj zohist, ne bi všeč. Kombinacija sluzi, pa kucin, pa koprivance je zelo dobra za zohist. Ustavljam, da ne priporočam. Tako da jaz sem ne zahvaljujem za tole predavanje, zahvaljujem se tudi vam, da ste prišli. Torej, naslednje predavanje, ki bo organizirala Hiška eksperimentov skupaj z mikrobiološkim društvom, bo predvidimo v septembru. Sicer pa bo naslednje predavanje pa že v 14 dni, v četrtek, 23. se mi zdi, da je prelepne na koledarju za vsak slučaj. Bo pa govoril o AI. Ja, doktor Ivan Kret, ja, in to bo pa v sodelovanju svega dobro, tako da lepo vabljeni, tudi takrat v isti uri na istem mestu, v mestu Afimovšem.